Tako, dragi moji, sem palček, ki je moral stati doma. In sem tukaj, da vam pokažem, kako lep sem. Kakšno lepo kapico imam, pa ovratnik in roke. In ker sem doma, lahko počnem veliko stvari. Lahko sem na Zoomu in se učim. Lahko pišem, lahko pojem, lahko ležim ali pa stojim. Tako. Upam, da kmalu dobim prijatelje, ki jih bom verjetno najprej spoznal preko Zooma. Ampak kmalu se srečamo v šoli. No, pa je bilo dovolj za danes. Lepo bodite in nasvidenje.